Bog inštruktor, jaz vam povem. Če se kjer ne, da ko bo Sanjo naučil avto, jaz vam povem, vsi bote v umobolnici tam. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogi, danes smo že takoj začeli vlogirati zunaj na svežem lufti, ne? Se sprehajamo tule po vasi, najboljši luft. Ob gozdu, danes zjutraj je kar fajn paše. Smo se zunaj osvežili, prijemo domov, skuhamo kosilo, pa bomo nekaj si že danes začeli, ne? Ko sem malo neče več voziti s biciklom, te pa mami prevzeme odgovornost. Pa se tega ne početi doma. Zdajmo starši, to moraš starši. Pa bicikl je železen, tak da ga nem zloma. Pa, ena. Liam, nisi se htjel pele, zdaj se ti je pa mami odpalala. Tak, zdaj si pa dal bo svoj bicikl nazaj, jel Liam? In tako dosežemo, da se otrok spet pozi. Ko prijemo domov, imamo eno zanimivo stvar za vas, gledalce. Danes boste odločali o našem življenju vi. Torej, o našem dnevu. O našem dnevu, današnjem dnevu. Torej, ja, Sančo bo zelo razložila. Zdaj to vam razložila. Torej, mi bomo dali na Instagram vprašanja. Dali bomo, da boste voltali, ne vem, kdo danes kuha kosilo, pa boste lahko vi zvoltali, oziroma kdo bo koga obleko. Ja, se to je tudi pametno, ja. V glavnem, vi bote čisto vse odločali, ja. Na našem Instagramu bo na Christian Grill pa na Juji Rauš, ne, tule sta dva Instagrama za prihodnje, pač da bote vedeli, ki nas sprašuva, če še naj niste dodali, ampak zdaj, ko je toti video naložen, smo že vse zrihtali, vi pa samo uživajte in gledajte, kak ste nas skontrolirali in nadzorovali naši dan. Robo gozda je pa ponavadi, lej po veliko snegeca, lejte kas nedo, lejte kas nedo. Jaz se pa grem dar sad. Ne upam, cel gor stopi. Ne upam. Ne upam gor hoditi, ker kaj če pa nad padem. Zdaj se pa lepo obrnimo, pa šivamo nazaj, dosti je sprehoda, dalč smo šli, nadihali smo se svežega, hladnega lufta. Zdaj bomo naredili prvi question. Sanja, posta, prvi question gor. Zdaj bomo dali prvi question, kdo danes kuha kosilo? Točno tako, vse vem, zihar bote mene izbrali. Pri nas doma imamo zmržen ribnik in se lahko drsamo. Bi me zdržalo. Mislim, da ne. Kak je spokalo. Izbrali ste mene. Oh my god, pa Liama. Liam jama bo naredila tabuljšo kosilo. Naredila, jel? Ja, ne, ljudem povej, kaj naj naredijo. Like za toti video, ker nama bojo vzihar. Nama bo uspelo, ne? Nama bo uspelo, zihar nama bo. Jaz bom pa nadzornik. Ona bo pa nadzornik, ja. Odločili ste, da jaz kuham. Oh my god, takle, zdaj pa Kiki gor postal, ka pa naj kuham. Za sekundo pa da vidimo, česa se ne lotim. Špagete s tunino mako ali pa Kristjanovo juho z rejzanci. Jaz upam, da boje rejzanci pa juha, ker ta edino, kaj znam narediti. Očitno ste izbrali rejzance z tunino omako, ne? Rejzance z tunino omako. Viš, rejzanci mi grejo skozi po glavi, ker jaz čem mojo juho, tako pa jo nem dal bom si mago skuhati isto, kaj ste vi hteli. Kaj bomo jedli, Sančo, kaj bomo jedli zdaj? Špagete z tunino omako in... Čist posanjeno. Še kosilo ste izbrali. Ne mojo pa ne. Se vem. Ne vem, komu sem se zamiril, pa ko sem se zamiril. Liam, šef, da pomočnik pridi, gremo skuhat. Kaj boš pomagal? Rejžan se drže. Pomočnik je tu. Ja, zdaj bom pa kuhala, zdaj bom mami, prosim, ker mami je najnadzornik, bomo šla zelo lulat, jel? Zdaj ima on ma izgovor, da mora iti Lulu, ne? Te pa idi Lulu, a ti je pa prepušti smrti, ne? Mami, pomagaj mi zdaj, ker ne vem, kaj je treba narediti. Ker zdaj rabim pa res pomalčka tega, še pa res nisem dajelo. Mami, povej. Draga moja kuharja, zdaj pa prvo Marta vidva med sestavini. Ja, zdaj pa greba kar čebulu vidva skup greba. Čekaj, ti je bo Ati dal pa obek? Tako ti je že trpati. Tak, samo to odzimo pravega nožega, ne da na te misli, da ga ti maltretiramo. On ima svojega nožega, tistega topiga, ko res nič ne more narediti. Bogi. Kaj zdaj tako narežem, Sanja? Ta pravi nos si mi dala, veš tistega ta najmanjšega. Mi smo ta pravi tim. Jaz režem, Liam pa je izravno. Jukala sem, pa bo dva pol na konci. Ovoljke me peče! Ej, jaz pa tudi, ko nam je lahko jesti. Joj, mene peče! Pa tjede, tu peče, ok. Kuhaš! Oh, pa še s tukimi rokami, ja, šta tako? Jezus,
kako so naji feni za partner, jel Liam? Jaz sem cel zavod, jaz se jučem zdravno, pa Liam tudi. En like za tati video, za naj z Liamom. Zratalo nam je, čeprav smo dala cele sauze vunta, ampak zrihtala smo, gremo naprej. Zdaj bo Liam meni tule pomagal nora cipat, da gremo tole malo stran. Ovo, tak, nora. Odlično, česno bomo pa kasnej, ne? Zdaj bo pa Liam to lepo zmešal, te bo hitro meša, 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 kak Liam meša? Super, ča, vidiš, da znaš. Te cetko se pa zelo tule takle lepo diška, pa praži, bom pa jaz hitro naril. Špagete bomo zakuhali, tak da domo sjem. Adio. Tu primi, tak primi, tak, gremo zlamat. Dejansko? Pa bi mogli sanči, če se tak naredi? Jaz ne vem, ne, tak smo ne, da okej, bom videla, kaj se zgodilo, mamice, tule ni, ne vem, kam je zda. Tak, le, zdaj pa še te. Tunico, Liam, not namičema. Bojde je šefica rekla, da smo bolj prepozna, smo bolj zafarknela. Bojde, kaj smo zafarknela z Liamom, ne, kaj smo zafarknela. Ba je, bi mogel dati v vrejlo vodo špagete, ne pa daj, kak smo mi jaz se z Liamom špilala, ne. Ampak dobre, mi dva kohama, mi jaz smo dan šefa. Tule bojde mare biti šefica zravno, ne, ker... Cajte, on je bolj taki delavec, ko skozi rabi nadzor, ne? Ker ti več poje, ko pa kaj skuha. Ah, se že kaj, probali, da v ta je tako dobro. Koliko zame mora dati? Kar si pri, ker jaz ne vem, jaz to popčutim, pa tako po celem malo, pa ok, ne kaj? Še? Ne. Prosti? Zapravo zmiksaj, tam ti na prej je, tako da na šest. Jezus, jaz nijam toliko rok, ko bi mako delat. To si ja nujer, če pa ne premešam s tem, zato bi... Pa uno tudi, ker so se ti zihar zdaj skuprijeli. Čaki, dvaj kuhla, te pozrabiš, ne? Kaj si je ono, tako težko kuha, daj? Daj še eno nogo, kam se skažem, kam ne še narežem? Z nogo, pa lekaj se... Z nogo, pa drugo se... Te vaše, zdaj gremo na trevit pikulino, jaz bom zran naših gledalcev, zran vas. Ratal še pravi kuhar. V kof vse me prisilite, kosti je ono. Kak se jaz tule zelo zrav napravljam. Svaka vam čast tisti, kjeri to uživate v tem, ko to delate radi. Kuhar Kristjan je zrihtal tri kosilca. Voila! En like za mene, samo da vem, zgleda dobro. Da vidimo, če je res tako dobro, tako izgleda. Da vam povem, ljudi, kosilo je... To je zdaj Kristjan naredil. Naredil sem en question, spet na Instagrami na mojem. Zdaj moramo imela dejansko iti v trgovino po nakupih in kdo naj vozi avto? Kristjan ali Sanja? Lejte, kak garugece sem si dal. Zakaj le Sanja, ne? Ker Sanja ne zna voziti avto. Zdaj pa ga bo magla, če bojo zbrali, ne? V parih minutkah je bilo čez 1000 ljudi za Sančoro našo, da se vsede za volan, pa se proba peljeti v Bistrico, ampak to jih glih ne bomo dovolili, ker nima izpita. To je bilo v bistvu kot joke naredil, ampak vsi želite, da Sanja se ponesreči. Zato glih ne bomo naredili tako, ampak bo malo zapeljala tule vun, prepeljala po tej naši nedokončani cesti, pa vun mimo hiše pa gor, pa da vidimo, kaki bo ratalo. Stisni še bolj mati, daj radio na tiho, radio na tiho. Ne, tisto ni radio. Ta je radio. Ona skos, da vam povem, ona točno veki je radio, pa zelo je v paniki. Daj, oj. Daj na sredino, daj v sredino. Pa preberi, kako gor na Shell Chart Hebli piše. Kaj viš, kaj piše? Bumbar sen. Shell Hebli je bo še. Ok, dulj stisni, not stisni tipko. Pa dulj k sebi gor, evo, pip je naredilo, zdaj pa počasi ravno likverc vun. Sredinska je premza. Zdaj pa vinkaj, vinkaj. Jo, vun usme, da priješ lepo vun, pa greš v lepo gor mimo to tih pokvajkanih stjabrov. Kjero smer moraš vinkat? Da priješ rikvajce, resno. Ja ne, ker rikvajce drugače. Ljubi Jezus, ni čudno, da so tisti inštruktori popizli pa pene dobili na uste, pa rekli, jaz se ne grem več tega. Šas dol z vuzla, pa še zdaj ne zna pelet. Bugi inštruktor, jaz vam povem. Če se kjer ne jede, ko bo Sanjo naučil avto, jaz vam povem, vsi bote v umobolnici tam. Zdaj nazav parvo. Hele, kaj je to? Kak? Na srdi. Zdaj, obani proti meni, volan proti meni, proti meni, proti meni, še. Stop, stop. Daj spet v rikverc. Kuplango stisni dul, potegni, kuplango drži. Držiš kuplango? Ja, kuplango, tak ja. Ja, ne, možeš predstavljati, da kuplango. Ja, ne, res. O, mi bo skurla avto. Zdaj pa zasuči do konca v ono smer. Do konca, tak. Zdaj pa peli počasi vun. O, lejte, da je ratalo, še suči, suči. Ne, še nazaj. Ne. V drugo smer, tak, ja, rikverc, dobro, stop, op, te zasuči, pa grema ravno gor. Da, še bodri, od straha je pozabila, ki se še bo otre. Ono še bo, tuto. Tuto, Sanja. Jaz sem 9 trenutno, ne vem.
Če to spav. Daj, zdaj pa arvo, pa gremo. Lej, po tule gor po cisti. Alo, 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 alo! Jaz vam povem, daj zdaj v sredino, pa daj zategni ročno tamle tipka. Zategni. Evo. In vi ste prečakovali, da me bo tavle prepalalo do Bistrce. To še vun ni mogla zapeljati, jaz skoč 4 stebre zan, ki se bo s teboj potegnala. To je mene zdaj psihično uničilo za... Pa še psihologa mislim, da rabim. Žal bom kar jaz mogel peljati, se upravičujem, ak tuta naloga ni bila kot dokončana. Če tu gor nisem brila v ciste. Če te pa dejansko video, kak Sanja vozi avto, kak jo učim, bote pa na njenem kanali to videli. Ste za akcijo. Si že premislil. Ste za akcijo, na Sanjenem kanali jo učim voziti avto. Ite se naročite na njen kanal Sanja Rauš, tam bomo nadaljevali, tam bomo nadaljevali. Kaj pa ti je danes mami kupla? Zdaj pa Liam ustvarjal, ne? In tu imaš vseh barv plastelina, lojtov. Kaj ima zdaj Mila naredila, ne? Da. Srčka, ker kmalo bo Valentinov, ne? Čez mesec pa pol. Lej, kaki lepi srček. A ti je zrihtal srčeka. Poglejte, za Valentinovo, ne? Kiki Family smo za vas pripravili. Za Valentinovo, ne tote plastalinaste srčke, ampak dejansko na naši spletni strani kikifamily.shop si lahko vzamete svojega srčka, kiki srčka, ampak to ni navaden srček. To je plišasti srček, podariš ga lahko glih komu češ, ker zadnji smo dali narediti prav en vers, kar se tiče družine, ljubezni. Podariš ga lahko v bistvu vsakemu komu češ, zadnje pa cute naši logo Kiki. Kaj pa gor piše? Ljubezen je sreča, ki jo dajemo drug drugemu. Kaj ni lepo? Pa še plišasta igračka je srček, lahko spiš gor kot poišterček, lahko uporabiš. Idite na našo spletno stran kikifamily.shop, poglejte si, niso dragi, zelo poceni so, glede na to, da so plišasta igračka pa vulk je. Zdaj bomo mali ga dati lulat, ker se bo polulo. Mami se narada pudra, narada se može, tako da bomo uporabila to, kaj ima, jel? Ja. Ja. Kako bomo naredila mami, To bomo namazala, tak, da bo prava pošast, jel? O, mazo, to na pudra, jo. Kako bom lepa, pa še tu. O, še. Tak, ja, še rdeča lička naredi, še. Barvo izberi. V čarno je šel. Oaaa, še. Liam, kak si je dobro napacal? Kam si glavo ti šala? V neprave stvari, jel? To je zdaj za na usteke. Zdaj pa možeš glos namazati na uste. Na usteke. Like za to ti video, ker mami je. Mami je prava, ona bi lahko bila zombi vloga za The Walking Dead, ne serijo. Liam je ta pravi make-up artist, ampak samo za zombije. Če češ biti zombi, priklijamo. Upam, da ste uživali na našem vlogi. Toto ta zadnja je bila malo bolj kritična za Sanjo. Tak da, hvala, da ste gledali. Zdaj gremo mi streamat na Kiki Gaming. Idite se počekirat, to je to. Vidimo se krk malo, do takrat pa Kiki Family. A smarat. A ja. Ćao! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over.